V Kamniku je danes potekal prav posebni športni dogodek, mestna avantura, kjer so se tekmovalci pomerili v različnih disciplinah. Za kaj pravzaprav gre in kakšen je namen tekmovanja, pa nam bo povedal eden od organizatorjev. Danes v Kamniku organiziramo mestno avanturo Kamnik, organiziramo slovenski klub Kamnik, skaut in taborniki in društvo Lenuf.si. Gre za pustolovsko tekmovanje, kjer se ga danes udeležili okolo 120 tekmovalcev, v glavnem iz Slovenije, iz Kamnika je bilo mogoče 5, največ 10 ekip. Mestne avanture potekajo v okviru Adventure Race Slovenija in je vseslovenski pokal, tako da udeležba je dobra, zaenkrat vreme je super, pa mislim, da bomo tudi na cilju večinoma zadovoljni. Po kakšnem principu se pa tekmuje? Tukaj smo videli, da sta v paru tekmovalca. V različnih kategorijah štartajo 2x2 in potem osvajajo točke, ki jih dobijo na zemljevidu in grejo peš, tečejo, rolajo, kolesarjo, tudi veslajo. Morda biti pa vse skozi skupaj, pa vse točke morda obiskati. In kaj v progi menijo tekmovalci? Aj naporno, recimo. Čisto za žur. No. Športni dan. Športni dan. No, lepo. Kako je kaj na Gorenjskem tekmovati? Ma, odlično je. Tukaj se vidite, kam je lepa narava in vse to. Aha, no. Čak skoraj premoremo zgolj tvoj gor, je. Ej, ali zdaj rola? Evo, Žan Golob. Tamo pa dva novinarja, Natašo Bišk in Denisov Štirih. Kako se perati s tem kotalkam?